Konec lanskega leta smo povzetek obetov za leto 2021 označili v novem ekonomskem ciklu in post-covid svetu, post namenoma v oklepaju. No, razviti svet je res stopil v nov ekonomski cikel, priča smo bili rasti investicijske aktivnosti, močno se je okrepila zasebna potrošnja in precej spodbudno se je vrnila tudi dinamika v mednarodni trgovini. Nekateri bi celo rekli, da je slednja presenetila, sodeč po zastojih v nabavnih verigah. No, kakorkoli, vsi ukrepi, začeti že v letu 2020, so aktivirali gospodarstvo in kar velja še posebej poudariti, posledično izboljšali razmere na trgu dela. V evroobmočju se je namreč stopnja brezposelnosti vrnila praktično na predcovidno raven pri 7,3%. V ZDA pa govorijo celo o boju za delovno silo. No, vrnimo se k vprašanju. Res je, vlagatelji so lahko več kot zadovoljni z letom 2021. Delnice na razvitih trgih so v povprečju pridobile 30%, od tega ameriške več kot 35%, evropske nekaj več kot 20%, na drugi strani so delnice trgov v razvoju zrasle za dobrih 4%. Veseli nas, da so se prebudili tudi vlagatelji na Ljubljanski borzi, tam so delnice v povprečju zrasle za kar 43%. Večjimi razočaranji leta je vsekakor Kitajska, kjer so se pojavile razpoke na nepremičninskem trgu in ki je čas in razmere izkoristila za udejanjanje svojega novega 5-letnega načrta, v katerem poleg samozadostnosti in globalne integriranosti želi krepiti tudi skupno blaginjo. Zaradi te preusmerjajo fokus od podjetništva k neenakosti. Zaradi tega je sledila izdatna regulacija družbenega in gospodarskega okolja, kar so močno občutila kitajska podjetja, ki so v povprečju zabeležila padce cen delnic. No, Kitajci pregovorno razmišljajo generacijsko, dolgoročno, ko se zna sistem izkazati celo za vzdržnega. Leto 2021 ni bilo najbolj naklonjeno tudi obveznicam, ki so delile usodo dviga zahtevanih donosnosti. Tega je pospešila inflacija, ki je v zadnjem četrtletju poskrbela, da je ameriška centralna banka prenehala označevati kot prehodno. Ko rečemo višja, moramo razumeti, da mislimo na ravni, ki so višje od bližnje preteklosti, se pravi okrog 3%. ECB je na primer na zadnjem decembrskem srečanju napovedala 3,2% splošno inflacijo in 1,9% jedrno inflacijo v prihajajočem letu. In še malo prej, v začetku decembra, je guvernerka Christine Lagarde precej slikovito orisala, da gibanje inflacije spominja na neko grbo in da se sedaj nahajamo na njenem vrhu. Kakorkoli, leto 2022 bo po napovedih postreglo z visokimi rastmi gospodarske aktivnosti. Vidi se, da zasebna potrošnja ne popušča, da podjetja večajo zaloge in ne bi nas presenetilo, če bi se v prihodnem letu okrepila investicijska dejavnost podjetij, ki jo več kot dovoljujejo zdrave bilance. Rast dobičkov iz letošnjega leta se verjetno drugo leto ne bo ponovila, bo pa še vedno rast. Naklonjenost tveganim naložbam zato ohranjamo, razmere pa se kaj dosti niso spremenile tudi v posameznih regijah. Ameriška podjetja si zaslužijo premijo zaradi svoje učinkovitosti, kot privlačno pa vidimo tudi evropsko regijo.
Med sektorji kot obetavne vidimo industrijo, finance, potrošne dobrine, komunikacijske storitve in zdravstvo. No, več o naših obetih pa si lahko preberete v naložbenem komentarju. V ZDA so pričakovani 3 dvigi obrestne mere s strani Ameriške centralne banke, s strani Fed. A tudi po teh 3 dvigih bo obrestna mera še vedno pod 1%. Evropska centralna banka za zdaj dviga obrestnih mer v letu 2022 ne planira, kar pomeni nadaljevanje ničelnih obrestnih mer v varnejših naložbah. Po letih rasti naložb na kapitalskih pa tudi drugih trgih zna to sprožiti brezbrižnost, ki je lahko povod za nepremišljeno ravnanje s prihranki. Zato vam svetujem, da pri svojih odločitvah o prihrankih ne pozabite pridobiti mnenje finančnih strokovnjakov. Želim vam prijetno branje naložbenega komentarja, predvsem pa donosno leto 2022 v imenu celotnega kolektiva družbe Triglav Skladi.